Kot vodja laboratorija za načrtovanje proizvodnih sistemov lahko poudarim, da se ukvarjamo s praktično vsemi področji menedžmenta proizvodnje. Od razvoja izdelkov, načrtovanja tehnoloških postopkov, študija dela in časa, ergonomije, optimizacije razmestitve delovnih mest, vodenja projektov, do terminirane izvedbe, vodenja zalog in diskretnih simulacij. Z novo opremo bomo zelo napredovali, predvsem na področjih načrtovanja kolaborativnih delovnih mest, ergonomskih študij in normiranja časov. V okviru našega laboratorija izvajamo tudi največjo slovensko in evropsko raziskavo o proizvodni dejavnosti. Trenutno je fokus raziskave digitalna transformacija slovenskega gospodarstva, kjer podjetja sprašujemo o rabi digitalnih in drugih naprednih tehnologij, organizacijskih konceptov, poslovnih modelov, o njihovih odločitvah glede selitve in vračanja proizvodnje. Fokus pa je tudi trenutno učinkovita raba energije in materialov ter ukrepi v okviru krožnega gospodarstva. Rezultate raziskave uporabljamo seveda za svoje znanstveno raziskovalno delo, o rezultatih pa obveščamo tudi širšo zainteresirano javnost, da lahko slovenska podjetja vidijo, kje so primerjavi z evropskimi podjetji. Podatki, ki jih pridobimo z raziskavo proizvodne dejavnosti, so uporabni za izdelavo različnih statističnih in matematičnih modelov, ki jih lahko uporabimo za opis karakteristik podjetij in medsebojno primerjavo s podjetji iz Evrope. Specifično se osredotočamo na modele pripravljenosti in zrelosti, s katerimi poskušamo ugotoviti naslednje. Prvič, kako so slovenska podjetja pripravljena na industrijo 4.0? Drugič, ali so slovenska podjetja uspešna pri implementaciji elementov industrije 4.0? Hkrati pa razvijamo odločitveni model, ki bo povezal in nadgradil oba modela, ter slovenskim podjetjem močno poenostavil strateško odločanje pri investicijah za industrijo 4.0. V laboratoriju se podrobno ukvarjamo z načrtovanjem, modeliranjem in vpeljavo takšnih delovnih mest. Podrobno preučujemo, kako sodelovalna delovna mesta vplivajo na kapacitet in izkoriščenost proizvodnih sistemov, kakšen je njihov doprinos sistemu, če seveda ta obstaja, ter kako sodelovalna naprava vpliva na počutje in zdravje delavca. V laboratoriju se raziskovalno, strokovno in aplikativno povezujemo z domačimi in tujimi inštitucijami. Zavedamo se povezovanja in sodelovanja z ostalimi znotraj domače univerze, znotraj Univerze v Sloveniji ter tujimi mednarodnimi inštitucijami. Tako razširjamo svoje znanje, ki ga vestno pridobivamo s pomočjo naše raziskovalne opreme in s pomočjo novih metod in pristopov, ki jih v laboratoriju raziskujemo in vpeljujemo. Zavedamo se pomena povezovanja s slovensko industrijo, s katero tesno sodelujemo in s pomočjo katere naše pristope, metode in opremo širimo v realno, proizvodno ali storitveno okolje. V našem laboratoriju se ukvarjamo tudi z ergonomijo, natančneje z ergonomskim oblikovanjem delovnih mest. Pri oblikovanju delovnih mest upoštevamo različne vplive iz okolice, hkrati pa preučimo tudi gibe delavca pri delu. To lahko naredimo s pomočjo ergonomskih analiz, ki jih izvedemo bodisi ročno, s pomočjo računalniških simulacij ali pa z uporabo senzorske obleke X-Sense.